Tako. Na drugi strani pa naj seveda pozdravim tudi predstavnika moštva domačih, Zdravko Kobe, ki je tudi človek institucija, vsaj v nekem smislu. Je človek, ki je prevedel nekaj glavnih del nemške klasične filozofije, prevedel je Kantovo Kritiko čistega uma, zdaj je že v celoti prevedena. Prevedel je Heglova dela, kot so na voljo danes po posebni znižani ceni v knjigarni Azil. Ris filozofije pravice in Heglovo znanost logike. Sicer ga pa najbrž mnogi poznate kot predavatelja nemške klasične filozofije na filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani in kot avtorja številnih del o Kantu. Dobro, pozdravljen, Zdravko. Zdravo. Dobro. Brez nadaljnega, tako da kar izvolim. Najlepša hvala za besedo, povabilo. Moram reči tudi, da je meni zelo všeč, da smo tukaj lahko tukaj in da smo lahko v tej zasedbi za Petrom in Gregorjem in vami. Zdaj, jaz sem pripravil nekoliko daljšo stvar, tako da bomo, če bomo hoteli priti do konca, morali malo se zaustaviti, pač da bomo morali nekatere stvari spustiti. Bi pa čisto na začetku upozoril, je neko resno vprašanje o tem, ali je das Allgemeine innerlich immanent, ali je vendarle boljše, da je äußerlich. Jaz na hitro bi rekel, da tukaj gre za dve vrsti občega in da znotraj civilne družbe, morda je to tudi vprašanje, ali gre za policijo kot organ civilne družbe, kot je bilo vprašanje že zastavljeno, ali je policija nekaj, kar se dogaja znotraj države. In morda je ena od ključnih vprašanj ravno v tem, v kakšnem razmerju sta država in policija, ker mislim, da lahko obstaja policija brez države, država brez policije nekoliko težje in interfejs, recimo, da je policija interfejs med državo in civilno družbo. Dobro. To kot nek prvi približek na tista vprašanja. Jaz bom tudi začel z Fichtejem. S Fichtejem zaradi tega, ker si Fichte sam zastavil vprašanje, kaj je policija, in ker je Hegel zelo hitro in zelo ostro reagiral na to, kar je o policiji povedal Fichte. In mislim, da se je to zgodilo v nekem trenutku, ko se je dogajalo več reči, tako da je recimo policija ena od boter, recimo zdaj tako, tega, da smo dobili Hegla, da je Hegel postal Hegel šele s tem, ko se je na ustrezen način zamejil do policije. Tako da, ja, zvišajmo se sestave, ne? Recimo, da je mogoče sprejemljivost ali nesprejemljivost, notranjo konsistentnost, moč Hegla, pa zdaj ne kot političnega filozofa, ampak kot metafizika, meriti na tanko vprašanje, kaj je policija in kako s policijo, kako določiti njen obseg. Kakorkoli, glede policije, Fichte pravi v tistih osnovah naravne pravice po principih vedoslovja, da je, citiram, poseben vezni člen med eksekutivno oblastjo in podaniki, ki šele omogoča obojestranski vpliv, trajno vzajemno učinkovanje med obema. In mislim, da je to nekaj, kar v osnovi velja tudi za Hegla. Skratka, da je to definicija, opredelitev, ki jo bi v tej široki obliki sprejel za svojo tudi Hegel. Ampak zaradi tega, vse skozi, ne samo tedaj, tudi pozneje, zaradi tega pa se med Heglem in Fichtem začrta zelo velika razlika, ko gre za podrobnejšo določitev meje, načina in obsega delovanja policije. Kajti pri Fichteju je policija, kot je rekel pač Blosse, policajštat. Policija je vse prisotna in se umešava v dobesedno vse. Pravi takole, malo daljši citat, v državi s tu prikazano ustavo, kakor si je zamislil Fichte, ima vsak svoj določen položaj, tako da policija za vsako uro dneva dokaj dobro ve, kje se vsak državljan nahaja in kaj počne. Vsakdo mora delati in vsakdo ima, če dela, za življenje.
ni podjetniških jezdecev. Kdo so podjetniški jezdeci? Tisti, ki se ukvarjajo z biznisom sami zase. Ampak pomembno je tudi to, ker to bo pozneje pomembno Heglovo vprašanje, kako zagotoviti polno zaposlenost, kako preprečiti nastanek revščine. In to je že vprašanje, ki je očitno zelo zaposlovalo Fichteja. V njegovi državi to je poanta, da vsakdo mora delati in vsakdo ima, če dela, za življenje. Tu ni podjetniških jezdecev. Zakaj ne? Kajti na vsem prostranstvu države jih ne bi nikjer vzeli pod streho. Nihče ne bi hotel imeti nič opraviti z njim. Zakaj ne? Gremo še malo naprej. Zločin je v takšni državi nekaj skrajno neobičajnega. Pred njim namreč nastopi neko neobičajno gibanje. V državi, kjer je vse red in vse poteka po žnuri, Fichte tukaj uporabi izraz žnur, policija opazi to neobičajno gibanje in takoj postane pozorna. In tako vsaj sam ne vidi možnosti, kako bi kak prestopek in njegov storilec lahko ostal skrit. Fora je v tem, da če vse poteka v redu, je zločin je prestopek, pomeni stopiti iz začrtane poti. Kar je treba narediti, preden se lahko zgodi zločin. Ampak čim stopiš iz začrtane poti, se javiš, policija postane pozorna in zločin postane tako rekoč nemožen. Ni prostora za zločin. Tako je pri Fichteju, ampak Hegel je bil, kot smo slišali, zelo, zelo zgodaj drugačnega mnenja. In recimo, da tudi tedaj, ko še ni vedel točno, kaj hoče, je vedel, da takšne države, kot jo je začrtal, in takšne policije, kot jo je začrtal Fichte, noče. V ustavi Nemčije, to je nekako iz istega časa kot sistem der Sittlichkeit, morda celo malo pozneje, pravi takole. V novejših teorijah je temeljni predsodek to, in mišljenje Fichte, v novejših teorijah je temeljni predsodek to, da je država stroj za eno samo smetjo, ki posreduje gibanje vsem drugim neskončnim koleščkom. Vse ustanove, ki jih prinaša seboj bistvo neke družbe, bi morale izhajati, biti regulirane, ukazane, nadzorovane, vodene od najviše državne oblasti. To je skratka povzetek Fichteja in tisto, proti čemer Hegel nastopa. In Hegel v nadaljevanju izrecno kritizira to pedantno slo, da je treba določiti vsako podrobnost. To je to zuht, pedantno nagnjenje, da se je treba s vsem ukvarjati, da je treba vse reglementirati. In se proti Fichteju zauzame za to, da mora država zagotoviti čim širši prostor za svobodo posameznikov. Pravi takole, citiram, vse, kar ni nujno za njeno poslanstvo, mora vlada prepustiti svobodi državljanov in nič ne sme biti tako sveto, kot da v takih rečeh dopušča in zaščiti svobodno delovanje državljanov brez ozira na korist, kajti ta svoboda je sama na sebi sveta. To je recimo lahko da prva ugotovitev. Imamo na eni strani Fichteja, ki je, kot vemo, filozof subjektivne svobode, ki je celoten sistem izgradil na svobodi in ta Fichte je potem za izpeljavo konsekvenc zasnoval sistem, policajštat, pa tem v običajnem pomenu, podrobnega določanja in nadzora. Nasproti pa je Hegel že zgodaj, 1802, zagovarjal idejo, zdaj pa recimo minimalno regulirane policije, sistem policije, ki se ne ukvarja s podrobnostmi. Drugič, opozoril bi, da je Hegel skupaj z drugimi romantiki, Schellingom, Hölderlinom, sprva zavračal pojem države, ki so jo vsi skupaj razumeli kot nekaj bistveno mehaničnega. Država, pravi Hegel, ali kdo drugi, država svobodna bitja obravnava kot stroj in zato mora država prenehati. In podobno kot drugi romantiki je Hegel videl ideal družbene ureditve tedaj, v konec 18. stoletja, v lepi grški polis, ker je bil vsak posameznik do te mere prežet od skupnega duha, da sta posebno in obče neposredno sovpadla. Tako da je bila grška polis živa, bila je organska, ne mehanična, tako kot je država. Zakaj? Zaradi tega, ker je vsak del obstajal zgolj zaradi celote in na način nje. In ker je vsak do spontano delal tisto, kar je bilo dobro za celoto, ni bilo nobenega prisile, spostavila se je harmonična usklajenost in zaradi tega je bila grška naravnost živa in lepa. Ampak kmalu po prihodu v Jeno in mislim, da se zdaj nekaj podobnega, usodnega zgodi ravno okoli leta 1802, se ta ideal sesuje. Hegel zdaj opazi, da je bila grška lepota možna samo zato,
ker se je posameznik odpovedal svoji posebnosti. V Lepi srečni svobodi Grkov pravi zdaj, citiram, ni nobenega protestiranja. V Grčiji nihče ne protestira in to ne mora dati misliti. Se pravi, ni nobenega protestiranja. Vsak se neposredno ve kot obče. To je, odpove se svoji posebnosti. Ne da bi se vedel kot tole sebstvo. Ne da bi imel same sebe kot tole sebstvo za bistveno. Torej, lepa grška polis je bila možna samo za ceno zanikanja posebnosti. In zaradi tega ni samo lepa, ampak je tudi neskončno krhka, kajti dovolj je, da se pojavi neki subjekt, ki vztraja pri posebnosti, ki se ni pripravljen odreči svoje posebnosti, kot je to recimo storila Antigona, se pravi, brž ko se pojavi subjektivno dejanje, je grška lepa naravnost morala propasti. Ampak ne glede na to, a je mogla trajati tedaj v grškem svetu, sedaj preprosto po uveljavitvi principa subjektivne posebnosti je ta lepa grška naravnost pase, nije več mogoče obuditi, nepovratno je izgubljena. Vrnitev nazaj zdaj ni več možna in tudi ne nazadnje v podobi Platonove republike. Za Hegla je Platonova republika ravno primer neka reakcijska tvorba, kako zaščititi ta grški ideal pred vdorom subjektivne posebnosti, ki se že napoveduje. Skratka, po tej poti ne gre. Edina možnost je zdaj v tem, da to, kar je bila predtem lepa grška naravna skupnost, vključi načelo subjektivne posebnosti v svojo ureditev, se pravi, da ne izrine posebnosti, ampak da iz razdvojitve in konflikta, ki jo prinaša subjektivna posebnost seboj, naredi princip lastne živosti, in da skuša destruktivne sile posebnosti ukrotiti s tem, da jih recimo izigrava drugo proti drugem in obrne v korist občega. Tukaj se je Hegel lahko oprl na dva modela. Eden je bil Schiller, ki je v estetski vzgoji človeka pokazal, da je mogoče čutnega človeka že sredstvi čutnosti oblikovati v skladu z zahtevami uma. To je estetska vzgoja. Dogaja se vse na polju čutnosti, ampak rezultat je takšen, da pripelje natanko do tistega, kar bi sicer zahteval um. To je eden, ampak na drugi strani imamo pa novo znanost politične ekonomije in Hegel je tedaj bral, ve se, bral je Stuarta, ve se, da je bral Fergusona, ve se, da je bral Smitha in politična ekonomija pokaže, kako se, ko se ljudje srečujejo, navide se naključno in skrbijo zgolj sami zase, za njihovim hrbtom vzpostavi neko ravnovesno stanje. In to, kar je bila recimo nevidna roka trga pri Smithu, potem se pri Hegelu preoblikuje v zvijačnost uma. Ampak fora je podobna kot pri Schillerju. Gre za to, da pustimo neko področje, ki je sicer ločeno in nižje, z lastnimi simbolami proizvede tisto, kar bi sicer moralo ali običajno pričakovali kot rezultat zunanjega delovanja. To je recimo zdaj druga opaska, kajti začenjam poskušam začrtati okvir, v katerem je Hegel postal to, kar je postal in kakšno vlogo je imela tukaj policija. Dodal bi še tretjo opasko, upozoril bi, da se je, rekli smo, Hegel je bil sprva zagledan v lepo naravnost Grčije, kjer so je posebnost bila neposredno prežeta za občim in tako naprej. In zanimivo je zdaj to, da se je ta zagledanost v naravnost, zagovarjanje ideala grške naravnosti, v veliki meri ujemala spinozistično metafiziko absolutne identitete, znotraj katere ravno tako ni posebnosti oziroma je posebnost idealna in se razpusti v obče, se pravi v tisti sistem, ki sta je na začetku jenskega obdobja zagovarjala obada skupaj s Schellingom. In zanimivo je v sistemu naravnosti, iz leta 1802, spet gre v osnovi za kritiko Fichteja, ampak Hegel sam potegne na zelo eksplicitni način to povezavo med Spinozovo metafiziko na eni strani in tistim, kar se udejanji v naravnosti. In pravi tako, citiram, v naravnosti je torej individuum na večen način. Njegovo empirično početje je obče sploh, kajti kar deluje, ni individualno,
temveč je to absolutni duh v njem, tisto, kar ga poganja, ni on kot posameznik, ampak skozi deluje absolutni duh. In pravi zdaj, filozofski nazor o svetu in nujnosti, po katerem so vse reči v Bogu in ni nobene posameznosti, je za empirično zavest popolnoma realiziran v tej grški, mislim, v tej naravnosti, saj ima vsaka posameznost delovanja ali mišljenja ali bit svoje bistvo in pomen edino v celoti. Seveda, kot rečeno, filozofski nauk, ki ga omenja Hegel, filozofski nazor o svetu in nujnosti, po katerem so vse reči Bogu in ni nobene posameznosti, je nauk Spinoze. In zanimivo pa je, da je Spinoza tukaj, v tem citatu in sicer nasploh nastopal ne kot mislec harmonije, kot bi pričakovali od grške naravnosti, ampak kot smo videli, kot mislec nujnosti in celo kot mislec mehanizma. In zanimivo je naprej, da se je Hegel že kmalu odvrnil od spinozistično navdahnjene filozofije identitete. In nazadnje je zanimivo še to, da se je, se mi zdi, vse kaže tako, to zgodilo natanko pod vplivom Spinoze. Namreč Hegel je tistega leta 1802 očitno prebiral politično razpravo in sedaj se začnejo v njegovih spisih pojavljati izjave, kot so, da je treba ljudi obravnavati takšne, kot so, in ne takšni, kot naj bi bili. In da je ravno na podlagi enačenja pravice in moči ljudem nujno pustiti neki prostor, v katerem ohranijo svojo svobodo. Videli smo, da je natanko to trdil proti Fichteju. Se pravi, v času, ko je to prebral pri Spinozi, je to trdil proti Fichteju. Dobro, daj, mislim, to, kar je pomembno, je, da imajo vsi ti premiki, se pravi, zavrnitev Fichtejevega pojmovanja policije, opustitev grškega ideala lepe naravnosti in odmik od absolutne, od metafizike absolutne identitete. Skratka, vsi tri premiki so pomembni, veliki, imajo podobno strukturo notranjo in zgodili so se tako rekoč v istem času. Zdaj, zakaj natanko je do tega prišlo, recimo, ni popolnoma jasno, ampak glede na to, da smo tukaj, da imamo tukaj upraviti za delavnico, skratka, lahko vržemo, bi tvegal tezo, da so pri Hegelovem metafizičnem obratu zelo pomembno vlogo igrali motivi z področja politične filozofije in, kar je zanimivo, še zlasti v navezavi na ekonomsko teorijo tistega časa in Spinozovo politično filozofijo. In mislim, da ima ta teza nas na nekaj upozarja. Namreč iz nje izhaja, da se je Hegel odvrnil od Spinoze, ravno s pomočjo Spinoze. Da se je Hegel odvrnil od Spinozove metafizike s pomočjo Spinozove politične filozofije. In če je tako, ne, potem iz te teze izhaja, da je Hegelova filozofija bistveno politična. Se pravi, ne politična po svoji vsebini, ne politična po svoji implikacijah, po svoji uporabnosti za mišljenje politike, ampak po sami formalni strukturi svoje pojmovnosti. Tako da bi lahko rekli, da je Hegel postal kot metafizik Hegel s tem, da je v strukturo svojega pojma vključil razsežnost političnega. In ker je, kot smo videli, bila ena od odločilnih točk tega premika ravno policija, pojem in vloga policije, lahko naprej tudi rečemo, da še enkrat policija za Hegla ni samo pojem med pojmi, temveč je eno od tistih mest, kjer lahko zgrabimo Heglovo pojmovnost nasploh in kjer se potem lahko odloča o njegovi pojmovnosti kot taki. In dodajmo, da je to vprašanje naprej tesno povezano s ustreznim pojmovanjem mehanizma in organizma. Namreč videli smo, da je mladi Hegel zavračal državo, češ da je to nekaj mehaničnega. In da je namesto tega zagovarjal družbo kot organsko celoto, se pravi proti mehanizmu za organizmu. Ampak videli smo tudi, da sta tako Fichtejeva država kot grška ravnost in obe dve ste hoteli biti primer organske tvorbe, obe dve nazadnje privedli do rezultatov, ki so dejansko mehanski. In da sta se obe izkazali za krhki in da sta potem obe dve tudi, recimo, nujno obsojeni na propad.
In Hegel, bi lahko rekli, je tako spoznal, da se pravi, je skupnost lahko živa in organska. Se pravi, če res hočemo državo misliti kot nekaj organskega, bomo to lahko naredili zgolj na ta način, ne da bomo poskušali izriniti mehanizem, ampak da bo država zares organska zgolj toliko, kolikor bo v svojo strukturo vključila moment mehanskega. In to zdaj naprej implicira ne samo drugačno pojmovanje organskega, ampak tudi in predvsem drugačno teorijo mehanskega, tega, kaj je mehanizem. Recimo, da je Hegel zdaj mehanizem začel misliti kot imanentno protislovje, ki se lahko razreši, ki lahko dobi svojo razrešitev zgolj v podobi tega, čemur pravi absolutni mehanizem. To je situacija, v katerem izhajajoč iz tega protislovnega končnega mehanizma, se protislovje ali določanje po drugem prižene do samodoločitve, tako da lahko ta absolutni mehanizem obenem mislimo kot svobodni mehanizem. In mislim, da je to, se pravi, misliti mehanizem kot manifestacijo svobode. To je nekaj, kar je vredno, recimo, podrobnejšega ukvarjanja, nekaj, pri čemer se je vredno zaustaviti. Recimo, da lahko rečemo zgolj, če mislimo mehanizem na takšen način, da mehanizem sam od sebe preseže tisto, kar običajno mi obravnavamo kot mehanično, zgolj tedaj se bo lahko organizem vključil dimenzijo mehaničnosti kot svoj notranji moment. In tako, recimo, lahko mislimo organizem in mehanizem teleologijo, a ne? In kauzalnost, determinacijo kot brez protislovja. In recimo zelo na hitro zdaj, to, kar je mehanizem za organizem, to je civilna družba za državo. Mislim, da je treba misliti na ta način in da tvori civilna družba mesto mehanskosti znotraj države kot politične tvorbe. Kar je verjetno pomagal odgovoriti na tisto vprašanje, zakaj policija znotraj civilne družbe, ne pa znotraj države. Dobro, to je torej uvod. Koliko časa imam? Ok, v redu je. Dobro, gremo zdaj, poglejmo nekaj o civilni družbi, ker se mi zdi, da je dobro opredeliti, povedati, zakaj, kaj civilna družba je, preden lahko pridemo do tega, kaj znotraj nje in zakaj kaj znotraj nje počne policija in zakaj počne natanko to. Dobro, rečemo, skratka, civilna družba, star pojem, poznamo ga zelo dolgo časa, vendar je treba vedeti, da je civilna družba pri Heglu staro ime za nekaj popolnoma novega, kar se pravzaprav prvič pojavi šele pri Heglu, je ime za novo tvorbo, ki se nahaja vmes med družino. Družina je mesto neposredne naravnosti, neposredna naravna skupnost, in državo kot politično skupnostjo, kjer državljani živijo obče življenje. In mislim, da tudi že ta razdelitev vlog med civilno družbo in državo spet pomembna. Čemu je zdaj tukaj? Zakaj je ta umestnost? S civilno družbo hoče Hegel odgovoriti na tipično modern problem. Problem, ki ga antična polis ni poznala ali zaradi tega, ker ga ni poznala, je propadla. Namreč, kako zagotoviti subjektu pravico do njegove posebnosti, ne da bi to omajalo, ne da bi to spodkopalo sfero občega oziroma države, tako kot se je to zgodilo v grški polis. In Hegel reši nalogo na ta način, da obče ali politična država tako rekoč odreže, žrtvuje en del same sebe in ta del prepusti izključno pristojnost posebnemu. V tem smislu je civilna družba sfera nepolitičnega znotraj političnega. Je sfera posebnega znotraj občega. Skratka, je prostor, kjer nam načeloma ravno ni treba skrbeti za obče. Je prostor, kjer se posameznik lahko požvižga na obče in se ukvarja s čim? Ja, samim sabo, poskrbi zgolj za svoj lastni interes. Tako da v civilni družbi posameznik ravno nastopa kot zgolj sebično bitje.
kjer mu ni stran povedati tega, da mu je mar za vse ostalo, kjer skrbi zgolj sam zase, kot sebično bitje torej, ki se srečuje z drugimi takimi sebičnimi posamezniki, se povezuje z njimi, stopi z njimi v razmerja proste menjave v skupno v oboje stransko korist. In glede na ta opis je civilna družba predvsem področje ekonomske dejavnosti oziroma področje, ki ga je najlažje opisati, najbolje mogoče opisati z ekonomsko teorijo, se pravi s teorijo, katere zakone razvija znanost ekonomije. Zdaj, Hegel, ki pač pokaže, kako se skozi te naključne nekoordinirane odločitve za hrbti akterjev spostavi nekaj, kar naj bi bilo obče dobro. Zdaj, Hegel seveda priznava, da je civilna družba ob enem področje samovolje in naključja, zelo neposredno. Da je civilna družba področje, ki v svojih ekscesih kaže, citiram, prizor tako nezmernosti, kakor bede in obema skupne fizične naravne pokvarjenosti. In zato Hegel civilno družbo imenuje tudi sfera diference in razdvojitve, označijo za pojavni svet naravnega. Kaj pomeni pojavni svet naravnega? Ne to, da se po eni strani to, da se naravni svet v njem pokaže, vendar tudi to, da se manifestira, da se pokaže kot pojav, torej v razliki do tistega, kar naravni svet v resnici je. In zaradi tega Hegel o civilni družbi govori tudi kot izgubi naravnega. To je področje, kjer se naravnost izgubi, jasno, kjer vsi skrbimo zgolj zase, torej jeder für sich und Gott gegen alle. Vendar, skratka, to je, tukaj naravnost razpade, tukaj ni mogoče govoriti o udejanjenju naravnosti na ta neposreden način. Naravnost se je izgubila, ampak to je za Hegla nujna cena za to, da posebnosti priznamo njeno pravico. In ne samo to, ravno ta priznanje, dopuščanje nepolitičnega znotraj političnega, posebnega znotraj občega, nenravnega znotraj naravnega, je tudi nazadnje tisto, kar tvori, pravi Hegel, moč sodobnih držav, ki, citiram, nasprotju uma pustijo, da gre vsak sebi vsej svoji jakosti in ga premagajo. Skratka, proti. Vidite, kakšna je razlika. Na eni strani imamo Fichteja, ki poskuša vse reglementirati, da ja kaj ne bi odstopilo od šnure. Na drugi strani imamo Hegla, ne bo šlo na ta način, naj mislimo o organizmu, naravnosti ali svobodni državi, kakor si je zamislil Fichte, na zadnje bomo dobili glomazen nadzorni aparat, ki bo deloval kot mehanizem. In obratno, če hočemo zgraditi močno državo, stabilno državo, če hočemo zgraditi državo, ki bo posameznikom omogočala uveljaviti, se udejaniti kot obča bitja, potem mora biti to država, ki lahko kot svoj notranji moment dopusti tudi to, da državljani nastopajo proti njej, da jim je mar vseeno za državo. Skratka, mora dopustiti tudi tisto, kar se na neposredni ravni kaže kot protislovje. Edini pogoj je zdaj v tem, da se posebnost ne sme razmahniti do te mere, da bi razbila samo okvir občega, se pravi politične države. To je zdaj tisto. Seveda, čim pustimo, da se posebnost razpase, uporabi izraz ali razmahne po vsej svoji skrajnosti, recimo lahko, da tista centripetalna sila izgubi moč in lahko pride do razpada države, kar se empirično dogaja. Torej, civilna družba je prostor, ki odpre znotraj občega, ki se znotraj občega prepusti posebnemu. Ne? Recimo, da je to ena od opredelitev civilne družbe in zaradi tega posameznikom omogoča, da izživijo svoje posebnosti. Ne? Da počnejo, kar jih je volja. Kar se dogaja, kot rečejo, med consenting adults, to države ne zanima. Poleg tega pa civilna družba opravlja vsaj še dve drugi vlogi. Najprej, kot sistem potreb, v katerem posamezniki zadovoljujejo svoje potrebe na podlagi delitve dela in menjave,
se v civilni družbi proizvede to, kar Hegel imenuje obče trajno premoženje, katerega namen je v tem, da zagotovi ali ki de facto zagotavlja subsistenco preživetja za njene člane. Seveda Hegel ni zagovarjal enakosti premoženja. Češ, vsem se bo razdelilo enako, zakaj? Ja, to bi bilo ravno nasprotju z smotrom civilne družbe, ki naj omogoči izživljanje posebnosti. In bilo bi tudi v nasprotju z zahtevo, da obstaja korelacija med vložkom in izplenom, se pravi, da je zadovoljitev odvisna od lastnega prispevka. Nasprotno, če Hegel govori o participaciji na družbenem, na občem premoženju, ima Hegel, po Hegelovem mnenju, član civilne družbe zgolj možnost participacije na tem premoženju. Tako da je participacija, konkretna oblika te participacije, se pravi posebno premoženje, pogojeno. In sicer pogojeno s čim? Hegel citira, z neposredno lastno podlago, torej s kapitalom, odvisno od premoženja, odvisno je od osebne spretnosti, prizadevnosti, izobrazbe in tako naprej. In tisto, kar je najbolj zanimivo in ob čemer se bo treba zaustaviti, z naključnimi okoliščinami, ki jih je nemogoče preračunati. Kaj to pomeni? Da to, kdo uspe na trgu, je seveda rezultat tega, kaj ima, tega, kaj zmore, plus naključja, katerega obsega ni mogoče določiti. Ampak kakorkoli, prvi pomen je, vloga civilne družbe je zagotavljanje subsistence njenih pripadnikov. In drugič, kar je še pomembno, je, da kot sistem vsestranske odvisnosti civilna družba poleg tega upravlja še, recimo temu, vzgojno vlogo, nalogo bildung, nalogo omike posebnih posameznikov, kajti tukaj so posamezniki popolnoma sebični, skratka, vzgaja jih k neki občosti. Tu gre zdaj zakaj? Najprej zato, da član civilne družbe lahko sodeluje v delitvi dela zgolj na podlagi neke praktične in teoretične umike. Ampak to ni vse. Še pomembnejše je dejstvo, da so tako potrebe kot delo za njihovo zadovoljitev znotraj tega sistema potreb, pravi Hegel, bistveno abstraktne. Potreba namreč tu ni več naravna potreba, kako jo poznajo živa bitja nasploh, ampak je potreba, ki je vedno že posredovana za mnenjem drugih, razkosana, abstraktna v tem smislu. Potreba po pijači ni zgolj potreba po pijači, ampak je potreba po tej vrsti pijače, morda celo potreba po tej znamki pijače. Tako da se na ta način, se pravi, in posredovana je z mnenjem drugim in poleg tega je tudi njena zadovoljitev možna zgolj toliko, kolikor in kakor je ponujena na trgu. Če si želimo nekaj, česar na trgu ni najti, potrebe ne bomo mogli zadovoljiti. Na trgu je pa mogoče najti samo tisto, kar ima družbeno prepoznanje. Torej, je posredovana z mnenjem drugih in je družbeno prepoznana. In na podlagi teh razlogov se znotraj civilne družbe po Hegelu spostavi nagnjenje k posnemanju, ki mu sicer lahko rečemo moda. Ampak moda tokrat ne zgolj kot, se pravi, ne zgolj kot sociološki pojav, ampak kot strukturna značilnost samega delovanja sistema potreb. Moda je notranji moment funkcioniranja sistema potreb na podlagi abstraktnosti potreb in dela. In nekaj podobnega velja na podlagi družbenega dela tudi za delo. Delo je koristno zgolj toliko, kolikor je družbeno prepoznano. Drugače se z njim ne moremo pomagati. In obakrat pri delu in potrebah se tako izkaže, da so posamezniki, ki dejansko povsem odvisni od tega sistema vse splošne odvisnosti, pokaže se, da lahko udejanijo svoje posebnost zgolj toliko, kolikor, citiram, svoje vedenje, hotenje in početje sami določijo na obči način in se naredijo za člen te verige občega sovisja. Tako da, kaj vidimo, sistem potreb se opre na sebičnost posameznikov in skozi njihovo posebnost od dela, te kar bajtet,
njihovo posebnost. Lahko da rečemo, skozi njihovo, na podlagi sile njihove posebnosti, obrusi njihovo posebnost v smeri občega. In tako civilna družba sama poskrbi za vzgojo k občemu, torej pripravi neko podlago za državo. Ampak poglejmo zdaj, kaj je s policijo tukaj. Rekli smo že, da ima policija pri Higlu podobno vlogo kot pri Fichteju. Je nekakšen posrednik med državo in podaniki oziroma civilno družbo in zaradi tega morda ni dobro tukaj govoriti med državo in državljani, ampak bolj Untertan uporabi izraz Fichte. Tukaj Hegel govori o civilni družbi. Skratka, policija je način, kako je obče kot tako navzoče sredi posebnega. Morda tukaj pride tisti stražar. In kakor pri Fichteju, tudi pri Heglu, iz nje izključeno pravosodje. Lahko bi ga vključili, to je stvar v resnici, ni tako bistveno. Ampak naloga policije pri Heglu pa je drugačna in je določena s tem, da je Hegel po eni strani civilno družbo razumel kot področje subjektivne posebnosti, ki deluje po logiki trga, po drugi strani pa je, drugače kot nekateri ekonomisti in zlasti Smith, trga Hegel ravno ni imel za naravno tvorbo, ki bi se regulirala sama od sebe. Hegel je, morda bi rekli, da je bil v tem pogledu Hegel veliko bolj modern kot klasiki ekonomske znanosti. In zakaj? Zaradi tega, ker je sledil nekemu drugemu ekonomistu, mislim, da je bil to Stuart, avtorju razprave o načelih politične ekonomije, za katerega so trgi zelo, zelo občutljivi mehanizmi, pravi sam, so, kakor citiram, ure, ki nenehno kažejo napak. In ker nenehno kažejo napak, jih mora, govorijo o statesman, se pravi državnik, politična oblast, stalno naravnavati. Ampak treba je vedeti, treba je tukaj dodati, da tako pri Stuartu, kakor pri Heglu, to naravnavanje načeloma ne označuje priložnostnih posegov. Skratka, ne gre za punktualno naravnavanje, ampak se odvija, citiram, sistematično, stalno in splošnimi zakoni. Skratka, gre za strukturno naravnavanje. Ukrepi so strukturni, ki delujejo na obči ravni. Policija deluje na obči ravni. Policija ne zadene nikogar posebej, ampak ga zadene, če ga zadena na podlagi občih načel. In recimo, da je, to je zdaj zanimivo, ko se to tako opiše, dobiš kaj? Dobiš precej veliko skladnost med tem, kako vlogo policije na trgu razume Hegel in na drugo strani, kako vlogo države na trgu razume nemški ordoliberalizem. To je, mislim, dejansko je prekrivanje precejšnje. Kakorkoli, Hegel vlogo policije znotraj civilne družbe utemelji z razmislekom, kot smo videli, da sistem potreb posameznikov zagotavlja možnost zadovoljitve potreb. In reči zagotavlja možnost pomeni zagotavlja zgolj možnost zadovoljitve potreb. In to obenem pomeni, da je sama zadovoljitev, če je zgolj možna, faktična zadovoljitev je nekaj naključnega, kar pomeni, da lahko do nje tudi ne pride. Ampak, dobro, so naključne in nenaključne potrebe, ampak vse nekatere potrebe so takšne, da po svojem pojmu niso naključne, ampak so nujne. In Hegel pravi, človek ne more preživeti od gole možnosti kruha. To je nekaj, kar je nujno. In zaradi tega je treba vsaj za take potrebe poskrbeti, da bo zadovoljitev zagotovljena, da bodo te potrebe zagotovo zagotovljene. In v tem smislu je policija organ, ki skrbi za omejitev kontingentnosti znotraj civilne družbe. Skratka, civilna družba je področje samovolje in naključnosti, policija je tukaj zato, da naključja vendarle zmanjša, vsaj v nekaterih primerih. Ena od nalog policije je tudi boj proti prekarnosti, dobesedno tako, in nazadnje boj za udejanjanje
prizadevanje za udejanjenje posebnega blagra, in sicer, in to je zdaj spet zanimivo, ne kot dejanje človekoljubja, ker smo tako dobri, ker je država tako dobra, bo poskrbela za blaginjo ljudi, ampak kot pravico pripadnikov civilne družbe. In ta teza je močna. Skratka, in vprašati se treba, zakaj naj bo posebni blagor v civilni družbi pravica? Zakaj ima pripadnik civilne družbe pravico po Hegelu do Wohlstand, do volj? Zdaj, odgovor je mogoče iskati v dveh smerih. Najprej lahko se spet upremo na starega ekonomista Stuarta, ki na drugi strani ni treba gledati daleč. Pravi takole, kar je ekonomija v družini, to je politična ekonomija v državi. Glavni predmet te znanosti je zagotoviti določena sredstva za preživetje za vse prebivalce. To je predmet te znanosti. Izogniti se vsaki okoliščini, zaradi katere bi postala prekarna. Torej, boj proti prekarnosti, Stuart, An Inquiry into the Principles of Political Economy iz leta 1767. To je, skratka, lahko rečemo, Hegel je preprosto prepisoval od Stuarta, zato je videl tem pravico. Ampak mislim, da je imel Hegel še eden in še boljši razlog. In pravi razlog je, po mojem predvsem tem, da skratka, se umešča v neko strukturo argumentacije vlogo civilne družbe znotraj tega, kar je sicer naloga orisa filozofije pravice, ki je kaj sistem opisuje, kaj opisuje sistem udejanjene svobode. In ta svoboda, se pravi, to sistem udejanjene svobode pomeni, da svobodna volja pridobi svoj obstoj v celoti. In v celoti pomeni tudi v svoji posebnosti. Kako se to zgodi? Tako, da je posameznik najprej vezan v družino, potem, ampak tu je neposredno vpet v družino, potem pa se osamosvoji od družine in vstopi v civilno družbo. Zakaj? Ravno z namenom, da udejani v njej svojo posebnost, da kot samostojen zatrdi to, kar je kot on v svoji posebnosti. Ampak, kaj se zgodi? Namesto, da bi na ta način pridobil samostojnost, se izkaže, kot smo videli, da ta posameznik postane povsem odvisen od tega sistema vsestranske odvisnosti. Da zdaj sam zase ne more narediti ničesar. Da svoje potrebe lahko zadovolji, zgolj če se prilagodi sistemu potreb, zgolj če se upne v to verigo občega sovisja. Kaj to pomeni? Z drugimi besedami, da prej je bil znotraj družine in znotraj družine sam je bil celoti odvisen od nje. Svojo substancialno podlago je imel v njej. Ampak sedaj, ko stopi iz družine v civilno družbo, da bi v njej udejanil svojo samostojnost, se zgodi to, da postane sedaj enako odvisen od civilne družbe, kot je bil prej v odnosu do družine. Se pravi, če je bil prej v odnosu do družine nesamostojen, odvisen, je sedaj enako nesamostojen in odvisen od civilne družbe. In pravi zdaj Hegel, posameznik postane sin civilne družbe, kdaj drugič govori tudi o otrocih civilne družbe. Zelo netančna formulacija, posameznik postane sin civilne družbe in kakor ima ta zahteve do njega, tako ima on pravice v odnosu do nje. Se pravi, posameznik ima pravice v odnosu do civilne družbe. In na podlagi strukturne sorodnosti, deloma pa zaradi Stuarta, dodajmo, ne, Hegel v tem smislu civilno družbo imenuje obča družina, allgemeine Familie. Ne. In mislim, da je ta izraz še enkrat zelo natančen. Hkrati pa lahko z njim dokaj dobro vidimo, na kateri točki se bo pokazala strukturna zagata v delovanju policije, ki v tem primeru nastopa kot roka obče družine. Fora je namreč tem, problem je namreč tem, da je družina po svojem pojmu bistveno posebna. Da znotraj nje, ni občna, ampak je posebna, znotraj nje vladajo odnosi neposredne bližine in ljubezni, tako da je z tega stališča govoriti o obči družini izrecno kontradikcijo in adjekto. In poleg tega sta si logika delovanja družine in logika delovanja civilne družbe nasprotni, kajti recimo odnosi v družini so neposredni in brezpogojni, civilni družbi so nasprotno ravno posredni in pogojeni, daj dam. Ne?
In zato se zdi že vnaprej nemogoče, da bi civilna družba zares zmogla uspešno opraviti vlogo družine. Poglejmo konkretneje. Torej, kakšna je potem vloga civilne družbe, policije kot roke civilne družbe? Ne? Recimo, da je delokrog policijskega delovanja grobno lahko razvrstimo v 5 kategorij, ki še zdaleč ne pomenijo tistega, kar je pomenila policija, kar pomeni policija nam, ampak se v osnovi prekrivajo z državno upravo oziroma zagotavljanjem splošne blaginje. In če bi šli brati Grimov slovar, boste videli tam 1850, da se ukvarja natanko s tem. Ampak pojdimo zdaj na hitro. Kaj? Najprej vzpostavitev splošnega okvira civilne družbe, se pravi javni red in varnost, to je tisto, kar še danes ohrani, tisto, s čimer je, kar je upravljala pri Fichteju. Potem ohranjanje posebnega okvira bi bila druga, ki je potrebno za delovanje civilne družbe. Sem sodijo dejavnosti, ki so v občem interesu in jih bodi si ni mogoče organizirati po logiki tržne menjave, bodi si je zaradi same narave dejavnosti najsmotrneje, da jih eden izvaja za vse. To so tiste obča dela, ki si jih upravljamo namesto, da bi vsak delal zase, jih naredimo na obči način. Recimo, takšni so infrastrukturni projekti, oskrba z vodo, zakaj bi imeli 120, vsi morajo to narediti, naj to eden v enaki meri upravlja za vse. Pravi Hegel, ta obča upravila in skupno koristne ustanove zahtevajo nadzor in prevencijo, forzorge. Ja. Dobro, skratka imamo obči okvir, posebni okvir, to je tisto, kar eden dela za vse, ne bomo razpršili, lahko bomo sicer dali v koncesijo, ampak to mora biti upravljeno za vse enako, na obči način, ker policija dela na obči način. Potem je tukaj gospodarska politika in v to rubriko sodijo predvsem usklajevanje, Hegel govori o usklajevanju interesov producentov in konsumentov, ki si lahko pridajo nasprotje. In Hegel tudi tukaj izrecno uporablja regulirung, regulacija. Regulacija trga je ena od nalog politike in recimo, zakaj je to potrebno, Hegel pravi, da se ustrezno priznava, da se ustrezno ravnovesje na dolgi rok in gledano v celoti vzpostavi samo se od sebe. Se pravi, na dolgi rok in v celoti zagotovo se bo vzpostavilo ravnovesje. Ampak in potem da eno primerjavo. Tudi kuga se uravnava sama od sebe. V nekem trenutku je konec, ampak vmes na tisoče ljudi umre. In zaradi tega je treba poskrbeti z regulacijo, da nihanja v tržni koordinaciji ne bodo privedla do resnejših kriz ali da ne bodo prizadela posameznih dejavnosti. In ker smo videli pred tem, da je po Heglu trg nestabilen, je tukaj pravzaprav še največ dela za policijo. Potem je zanimiva, Peter je to že omenil, družinska politika, tukaj se mi zdi pa Hegel zares izjemen, nanaša se na zaščito družinskih članov, predvsem seveda otrok, pred družino. Skratka, govori o primerih, ko družina ne more več ustrezno poskrbeti, ko ne more družina ustrezno poskrbeti za člane družine. To najprej seveda pomeni, da če družina zaradi materialnega pomanjkanja ni sposobna preskrbeti zlasti otrok, pravi Hegel, vlogo družine prevzame civilna družba. Ampak to še zdaleč ni vse. Civilna družba otroke zaščiti pred njihovimi starši tudi v primerih, ko delujejo proti njihovem interesu. Sam sodi na primer obveznost za pridobivanje ustrezne izobrazbe in pa zdravstvena oskrba in cepljenje. Hegel govori o cepljenju. Država mora zaščititi otroke pred starši v primeru, če jih nočejo dati cepiti. Kajti za Hegla otroci niso lastnina svojih staršev, s katerimi bi ti lahko prosto razpolagali. Kdo pa so oni po tem takem, ki bojo presodili, kaj se z njihovimi otroki sme in česa ne. In v določenih primerih, skratka, niso lastnina, so, kaj so? So bodoči pripadniki civilne družbe in države.
In zato imajo otroci pravico, da pridobijo vse tisto, kar je potrebno za vstop v civilno družbo in tudi državo. Skratka, starši jim ne smejo stati na poti proti temu, da bi ne mogli postati člani civilne družbe in države, kar vse to pomeni. In če jim starši to pravico kratijo, jih je policija dolžna zaščititi pred njimi. In to mislim, da je resna stvar. Vsakdo, ki je kdaj hodil v vrtec in videl, kaj počnejo starši s svojimi otroki, ve, da je to resno. In potem pride socialna politika. Sem sodi skrb za vse tiste, ki si niso sposobni preživljati sami, skratka zaradi zdravstvenih, starostnih, kakršnihkoli drugih razlogov, recimo zaradi brezposelnosti, zlasti trajne brezposelnosti. In tudi pri takih vlogo družine prevzame država. Ampak, kot je znano, se tudi pri dolgotrajno brezposelnih oziroma pri tistih, ki ne morejo najti delovnih mest na trgu, pojavi neka strukturna težava, ki lahko privede do tistega, kar je, se pravi, do drhali. In z tega stališča je ena od temeljnih nalog policije boj proti revščini in na to, če že so revni, boj proti podrhalju. Dobro, nekaj podobnega se dogaja tudi na ravni bogatih, ampak tam je problem manj akuten. Dobro, o tem smo v tem prostoru že dovolj govorili, tako da se v to ne bom spuščal. Omenil bi samo to, da Hegel misli, da je Hegelovo stališče, da je na neki ravni ta problem nerešljiv. Pravi, da kljub preobilju bogatstva, civilna družba ni dovolj bogata. In kaj pomeni, da ni dovolj bogata? Nima dovolj sebi lastnega premoženja, nima dovolj svojega lastnega premoženja. Ni problem v tem, da nima premoženja, ampak nima premoženja, ki ga bi delila na sebi lasten način, da bi uravnala preobilje revščine in porajanje drhali. In na to doda, da ta njena dialektika civilno družbo žene preko nje same. Kot vemo, so to pogosto razumeli kot neuspeh, priznanje neuspeha Hegelove umne države in njegove policije še posebej. In včasih so v tem videli tudi napoved proletarske revolucije. In res obstaja povezava tukaj Hegel-Marx in obstaja neke strukturne značilnosti med trhaljo na eni strani in proletariatom na drugi strani. Morda ne veste, mislim, jaz se s to oceno ne strinjam, mislim, da ima tukaj Hegel popolnoma dobre karte, ampak ker smo o tem govorili že nekje drugje, se v to ne bomo spuščali. Ne bomo se spuščali tudi na to, da Hegel ni imel na razpolago samo policije, ampak je imel na razpolago tudi korporacije. In korporacija je načeloma pomenila ustrezno rešitev. Čem je fora? V tem, da je pomoč revnim, ki se ne dogaja v skladu z logiko tržne menjave, vključuje moment poniževanja. Namreč ta, ki sprejema pomoč od drugih, s tem prizna, da je nesamostojen in to ga toliko bolj odvrne, izrine iz civilne družbe. Zakaj? Zaradi tega, ker se to zgodi na obči način. Ne? V civilni družbi gre pa za to, v korporaciji gre pa za to, da se ljudje povežajo med sabo na podlagi določene bližine. Tako da niso več popolnoma vsi enako udaljeni drug od drugega, ampak se spletajo bližje vezi. Pravi Hegel, znotraj velikega kroga se oblikujejo mali krogi. In temu zdaj pravi druga družina. Znotraj družine pa je problem revščine nekaj popolnoma drugačnega. Problem s tem je bolj nekje drugje, da je Hegel videl kot tisto vezivo, ki naj oblikuje korporacije poklicno identiteto. Skratka, kaj je kdo po poklicu? Poklic je tisti, ki iz nekoga naredi nekaj. Poklicna identiteta je pa danes izgubila in trdnost, in trajnost, in pomen, da bi lahko delovala kot vezivo korporacije, obenem pa ni videti, kaj bi to vezivo lahko nadomestilo. Zato je, po mojem, korporacija za Hegla ustrezna, ni pa jasno, ali je ustrezna za nas. Ampak,
Koliko? Dobro, bom še 7 minut. Namreč, pogledal bi vseeno še, kaj proti Drhali je mogoče doseči s policijskimi sredstvi. Rekli smo, Hegel, po Hegelovem mnenju civilna družba na ta način ni sposobna rešiti problema revščine in na to Drhali. Ampak rekel bi, da je tukaj bil Hegel prestrog sam do sebe in da, recimo, da tudi zaradi nekaterih sprememb civilni družbi, ki jih Hegel ni poznal, recimo, kakšne so te spremembe? Mislim, da je ena zelo pomembnih razlik sprememba, recimo, obsega med zasebnim in javnim sektorjem, recimo, zelo, zelo preprosto. Če je v Hegelovem času država čisto ekonomsko merjeno obsegala kaj? 5 izdatki, government spending, obsegalo kakih 5% družbenega produkta, je danes to nekje 50. In to ima pomembne strukturne spremembe za način delovanja in države in civilne družbe. Tako da mislim, da tega problema, ki je pestil Hegla, ni več, oziroma natančneje, da ta problem danes nima več istih razlogov in ima drugačne predpostavke, drugačne implikacije. V tej zvezi bi upozoril na dvoje. Najprej, kot smo videli, je proizvodnja občega premoženja v družbi skupna. Vsi skupaj delamo za oblikovanje občega premoženja. Privaten je zgolj način participacije na tem skupnem premoženju. Ampak, ker je po eni strani glavni faktor pri proizvodnji tega bogastva ravno kooperacija, se pravi delitev dela in s tem dejstvo je, da je delo skupno delo. In naprej, ker je privatna participacija pogojena, kot smo poudarili, z vrsto naključnih okoliščin, ni mogoče reči, da je ta delitev zaslužena, da je pravična in da je edino možna. Povedano drugače, oblikovati je mogoče drugačne sisteme participacije na občem premoženju, ki, pazite, ne krčijo pravila civilne družbe, zato pa po drugi strani zagotovijo bolj enakomerno distribucijo posebnega premoženja in eksistenčni minimum za vsakogar. Toliko bolj, če priznamo, da je mogoče prispevati k proizvodnji občega premoženja tudi mimo tržne menjave. In tukaj potem postane razvitje netržnega sektorja, ki danes zaseda 10% ekonomije, lahko da tudi, se pravi, družbenega proizvoda, zelo, zelo pomemben. Skratka, ni nujno stopiti na trg dela, tisto, kar je Hegel razumel kot standardno obliko civilne družbe, zato, da bi sodelovali pri proizvodnji občega premoženja. In ko govorimo o drugačnih oblikah distribucije, je treba posebej poudariti, da tukaj ne gre za redistribucijo, za ponovno distribucijo tistega, kar je že bilo distribuirano. Zakaj? Zaradi tega, ker ni naravnega sistema distribucije, ker ni nobenega ničelnega stanja, na podlagi katerega bi lahko merili, kaj je redistribucija in kaj je zgolj distribucija. Tako da imamo zgolj takšno ali drugačno distribucijo, ki so tedaj vse enako veljavne. Pri tem je seveda po mojem mnenju odločilna davčna politika, o kateri Hegel ne govori dosti, ker je recimo, da omenja davke, vendar zgolj to, da so bolj praktični kot neposredno plačilo, kolikor bi sam vedel. Zdi pa se mi, da je to eno od ključnih policijskih in političnih vprašanj, kako določiti davke. In tukaj mislim, ne da bi se posebej spuščal v to, da bi bilo treba predvsem spostaviti zavest, da so davki materialni pogoj skupnosti in da so tisti, ki se izogibajo plačevanja davkov, ne glede na to, ali je to legalno ali ne, tisti, ki hočejo plačati čim manj davka, so, kot je recimo Apple, ne, se bi morali zavedati, da s tem napadajo same temelje skupnega življenja. Vsaj to bi morali vedeti, ko vidimo tisto odgrizneno jabolko. Recimo, to je tisto, kar manjka skupnemu življenju. To je eno. Tako, ja, bom na hitro.
Zdaj, to je eno, skratka, drugačna oblika distribucije. Lahko govorimo o univerzalnem temeljnem dohodku, ampak pazite, to je, mislim, da nekaj, kar je popolnoma v skladu z Heglovimi parametri. Zato bi rekel, da je Heglova policija boljša, kot je mislil sam. Po drugi strani pa, kot smo videli, ima sodelovanje v sistemu potreb tudi formativne učinke. Vzgaja k občemu. Ker potrebe v civilni družbi niso naravne, ampak abstraktne, vedno že družbeno posredovane, posameznik preko njih se pospne do občega. In če je torej policija obraz, ki ga država že sredi civilne družbe kaže njenim članom, potem bi lahko rekli, da je moda kot konkretna oblika nravi obraz, ki ga člani civilne družbe že sredi civilne družbe kažejo državi. Tako da bi lahko rekli, se mi zdi, da je moda hrbtna stran policije. Da imamo na eni strani policijo, na drugi strani čisto konceptualno. Skratka, opravljata posredniško vlogo. Zakaj je to pomembno? Ker nas opozarja, da člani civilne družbe že na ravni sistema potreb ravno niso povsem ločeni drug od drugega. Da se že znotraj civilne družbe vzpostavi neka bližina in vez, ki občo družino vsaj malo partikularizira in jo toliko približa drugi družini. Zakaj je to pomembno? Zato, ker znotraj družine problem revščine pridobi popolnoma drugačno razsežnost. Ne nazadnje, če je za Hegla že politična država ni abstraktna, nevezana, ampak je bistveno vezana na ljudstvo, ki ga povezuje skupnost nravi, potem bi bilo nenavadno, da bi civilna družba ostala goli atomizem, še zlasti ob obsegu javnega in neprofitnega sektorja v sodobnih družbah. Kaj ti javni, se pravi vse tisto, kar se dobi brez plačila, je nekaj, poleg tistega, kar se dobi za plačilo znotraj sistema mode, kar ravno tako oblikuje skupnost. In mislim, da v tem smislu, da se v tem smislu mehanizem civilne družbe sam od sebe odpravi, da postane del absolutnega oziroma svobodnega mehanizma in je zaradi tega toliko bližje, lažje temu, da preide v teleologijo, se pravi, da doseže raven države. Tako da jaz mislim, da je problem drhali pri Heglu tudi brez korporacije nazadnje popolnoma rešljiv. Ampak za konec bi dejal, da problem drhali vendarle ostaja. Ostaja še naprej zgolj, da iz razlogov, ki so drugačni, kot jih je omenjal Hegel. Tukaj se odpira precej široko področje, recimo omenimo vključenost in podobno, ampak upozoril bi zgolj na eno. Namreč, Hegel je vse skozi govoril o civilni družbi na način, kot da so člani civilne družbe in člani države ene in iste osebe. Se pravi, govoril je na način, konceptualno čisto, kot da se civilna družba in politična država, država razumem, država uma, vsaj po obsegu, teritoriju, mejah prekrivata. Kajti zgolj tako je bilo mogoče govoriti o javni oblasti kot skupnem okviru, ki je zajemal v obe sferi enako. Die öffentliche Macht. Ampak težava je v tem, se mi zdi, to je lahko ena od heglovskih diagnoz današnjega časa, da tega prekrivanja danes ni več. Da sta civilna družba in država šli narazen. Skratka, sta šli vsak sebi, da je med njima neka neprekrivanje, da se ne raztezata na enak način, da nimata skupnih meja. Vsaj za nas, za periferna okolja velja, da je država lokalna, medtem ko je civilna družba globalna. Tako da je okvir, kaj to pomeni, da okvir, po katerih deluje civilna družba, da so pravila, po katerih deluje civilna družba, določena izven okvirov dane politične države. To pomeni, da imamo civilno družbo, ki ni več vezana na državo. In naprej to pomeni, da tudi formativni učinek civilne družbe, se pravi moda, ki velja tukaj, vzgoja k občemu, ki se dogaja znotraj civilne družbe, ne pelja več tako kot nekoč k državi, vsaj neka dani državi, ampak dobro, nekam drugam, kamorkoli že. In to zdaj pomeni, da je država izgubila
nima več vzvodov za urejanje civilne družbe in tudi ne uživa več tiste bližine, ki izhaja iz umike formiranja civilni družbi. Skratka, kaj lahko rečemo, da država odmira, da izginja. To pa ne pomeni, da civilna družba izginja. Civilna družba ostaja. Ostaja civilna družba in ostaja policija. Torej, države ni več, policija je. Policija ni več interfejs med civilno družbo in državo, tako da smo dobili kaj? Dobili smo policijo brez države. In tu mislim, da pač odpira celo vrsto vprašanj. Vprašanje policije, status policije se sedaj zastavlja popolnoma drugače in mislim, da ne simpatično. Jaz imam raje policijo, ki se opira na državo. Prav, hvala lepa, Zdravko.